Spoštovane gospe, dragi gospodje, lepo pozdravljeni. Ja, pa smo spet v dobri družbi. Kako hitro mine mesec, vsaj meni. Morda vam ne tako hitro ali pa še hitreje, kdo bi vedel, čas pač teče. In danes gostimo zelo zanimivo gospo, ki jo tisti, ki beremo, ki smo tudi brali včasih veliko, tudi časopise in podobno, kar dobro poznamo. To je gospa Alenka Puhar, književnica. Bila je tudi publicistka, novinarka. To, kar je pa še danes, pa lahko rečem, da nas vsakih nekaj let preseneti s kakšno dobro, pomembno knjigo. Da je prevajalka, da je bila in da je še aktivistka na področju človekovih pravic, da pa je tudi to, kar sem prebrala, upam, da se boste strinjali, gospa, strokovnjakinja na področju psihozgodovine in v roke mi je prišla knjiga, v kateri se ukvarjate z otroštvom iz 19. stoletja. Zdaj pa najprej lepo pozdravljeni v naši dobri družbi. Tudi jaz sem vesela vaše dobre družbe in upam, da imava na predekrani družbo dobrih ljudi, ki naj jo gledajo in poslušajo. To pa zagotovo. Lepo. To se je že pokazalo, kajti ta oddaja je že kar dolga, že kar nekaj let. In ima svoj krog. Na televiziji vaš kanal. Zveste ljudi. Ima svoj krog, predvsem pa je videna po celi Sloveniji. Boste videli odzive. Lepo od nje. Ja. Torej se bova dvojno trudile. Tako je. Poglejte, gospa, najprej bi mogoče začeli z vašim zanimivim otroštvom. Namreč, rodili ste se praktično med vojno in vendar izven zunaj vojne vihre v Sloveniji. Malo vas je verjetno takih partizanskih otrok, če tako rečem. Kar nekaj je, zelo veliko pa res ne. Torej, jaz sem se rodila čist na koncu vojne, ravno kar sem imela rojstni dan. Za predstavo to povem, a ne. In sicer v Črnomlju, ki je bilo glavno mesto enega tako imenovanega osvobojenega ozemlja. Kljub temu, da je bila to partizanska vojska, so me nesli k krstu, kjer so se moji botri zmotili v rojstnem datumu, tako da imam uradnega in neuradnega. Rojstni dan namreč. Je uradni vsaj mlajši? Uradni je dva dni prej. To pa ni lepo. Ampak, v mojih letih je to že par dni gor ali dol vse eno, je pa hecno. Ne? Kaj ne vam še povem? Imela sem veliko srečo, da so me kot staro, ne vem, 2-3 tedne naložili na avion in odpeljali v južno Italijo, kjer so zavezniki, se pravi Britanci in Američani, poskrbeli za to, da je bilo tam veliko bolnic, domov materinskih za otroke in taborišč za begunce in tako naprej. To je eden od razlogov, zakaj je tista le knjiga tam le nastala. Na moja stara leta, to je partizanski kirurg, dr. Lindsay Rogers. On ima velike zasluge za to, da so... To ste prevedli? Jaz sem to prevedla, hkrati pa naštudirala in objavila potem študijo, v kateri si, drznem reči, je cela vrsta popolnoma novih dejstev in novih osvetlitev relativno stare in mogoče celo zdrajsane tebe. No, zanimivo, kako sva pravzaprav klobaso zašpilili še tako predno. Tako je na začetku, ja. Rojstvo in zadnje delo, ja, ki ste se mu posvečali. Ja. Ampak vmes je pa še marsikaj. Ja, ker sem že v letih, ja. Ja. Glejte, ostaniva še malo pri vašem otroštvu. Namreč imate zanimivega očeta in tudi zanimivo mamo. Ja, moja mama je Helena Puhar, ki je bila takrat partizanka, predtem že učiteljica, samo par let. Potem pa je postala pedagoška svetovalka in je ena od ustanoviteljic, soustanoviteljic tako imenovane pedagoške posvetovalnice, ki deluje v Ljubljani še zdaj pod rahlo drugačnim imenom. In se skratka posveča otrokom, ki so težavni, delinkventni, imajo posebne potrebe in
njihovim staršem, ki imajo zaradi tega nekoliko bolj grenko življenje. In posebne potrebe. In posebne potrebe dodatne, ja. No, moj oče je pa France Mihelič, ki je slikar in grafik in ki je bil tudi partizan v teh krajih in ki je srečo tistega Le Rogersa, se je hodil med drugim tudi risat po bolnicah na Rogu. Drugače in sem zrasla v družini petih otrok. Imam še eno sestro in tri brate, potem imam seveda pol brate in pol sestre. Mi smo zelo komplicirana družina, če začnemo o tem prepovedovati, bo minila ura, ne da bi kaj drugega povedala. Tako da moje otroštvo je bilo sorazmerno brez posebnosti. Preživela sem ga v Ljubljani, kjer sem se tudi šolala in kjer še zdaj živim. In o njem, kaj je zelo, o mojem otroštvu in mladosti, kaj je zelo dramatičnega, ne bi mogla povedati. Razen, da smo zgodaj izgubili starše in da smo morali se relativno mladi vsi prebiti v odraslost. Kje pa ste znotraj teh petih bratov in sester, mlajša, starejša? Jaz sem najstarejši otrok svoje mame. To se pravi, da ste morali marsikaj prevzeti. Potem pa je njen mož sabo pripeljal še svojega prvega otroka, tako da nisem bila potem najstarejša. Bila sem pa seveda najstarejša punca, kar je v tem tipu vzgoje, kakršen je pri nas, pa verjetno po večini sveta, nekakšna nadomestna mama v marsikaterem oziru. Ja, to je tako. Ste se morda tudi zato posvetili raziskovanju otroštva v 19. stoletju? Namreč knjigo ste napisali. Ja, jaz sem prepričana, torej, da človek ustvarja iz tistega, kar je v njem in kar doživlja kot nekaj nenavadnega, raziskovanja vrednega in se potem začne tudi iz teh emocionalnih doživeti ukvarjati z raziskovanjem, ki je bolj racionalen posel. Ja, jaz sem prepričana, da to, kaj je ena močna zveza. Zmeri sem se pa čudila, kako to, da je tako malo ljudi, ki bi se jim to zdelo tako logično, kot se je logično zdelo meni. In koliko ste bili stari, ko ste izgubili starše? Jaz sem bila stara 23, vsi ostali so bili pa mlajši. Najmlajši imel 16 let. Se pravi dejansko najstnik v najbolj občutljivem obdobju. Ja, tako, ne? Tako. Ja, pravzaprav kar taka dobra izkušnja, če lahko omenim. In seveda, ja, ko človek gleda nazaj, se mu marsikatera preizkušnja zdi dobra izkušnja. Ja, takrat, ko pa to preživlja, pa pravzaprav ni čisto tako. Ja, ja, verjamem. Takrat se pa človek v glavnem sprašuje to, zakaj se mi je to zgodil, kaj sem storil, da sem si to zaslužil. Ja. Ostaniva malo pri otroštvu 19. stoletja. Namreč jaz knjige nisem uspela pred tem najinim pogovorom prebrati, ampak sem jo pa prelistala in tudi bi rekla po nekako osebno moje zanimanje se sedaj tudi posvečam se čisto osebno dejansko odraščanju otrok in predvsem otroškim stiskam. In tisto, kar sem uspela prelistati, bi rekla, da je bilo biti otrok v 19. stoletju dokaj težko. Tako, imate popolnoma prav, pa ne samo v 19. stoletju, ampak tudi v vseh prejšnjih stoletjih in tudi še v 20. stoletju. In ogromni množici otrok je zelo težko biti otrok tudi v 21. stoletju. Res je, da se v tako imenovanem razvitem svetu stopna te težavnosti močno zmanjšuje, čeprav je še zmeri precej boleče uveljavce v svetu, znajce, se biti kos mnogim popolnoma vsakdanjim težavam, brez katerih življenje pač ni izvedljivo, zgleda. No,
zgleda, da smo prišli tako daleč, da se nam zdi, da je našim otrokom enostavno prelahko, da so nekoliko celo razvajeni, kar utegne celo biti res. Moram pa reči, da seveda slovensko 19. stoletje in njegovo otroštvo v svetovnem merilu ni nič izstopajočega, nič zaradi česar bi morali se počutiti kot posebne žrtve zgodovine. Ne, ne, ne. To je univerzalen pojav. In kaj vas je recimo dejansko najbolj pretreslo? Kaj je pravzaprav bilo tisto, kar bi vi rekli, joj, tega naj pa otroci nikoli več ne doživijo? Torej, najbolj grozno je to, da se otroke doživlja kot neko manjvredno in nevarno bitje, ki ga je treba zatreti. Nekako je v navadi, da se to najlažje opravi s fizičnim kaznovanjem, seveda pa tudi s množico vsakdanjih drobnih šikaniranj, ki so pač element psihičnega nasilja. To je verjetno najbolj grozno. Če le povem mejhen napol metaforično, en velik strokovnjak na področju vzgoje otrok je rekel, da se s tem ukvarja zato, ker vidi, da se z otroki dela kot s psi, pa še psi si ne bi zaslužili takega ravnanja. To je strokovnjak v tem času? V prejšnjem stoletju. Aha, v prvi polovici 20. stoletja. Danes je pa seveda so ogromna področja, kjer z otroki delajo še zmeraj tako, ker v tako imenovanem razvitem svetu je prevladalo spoznanje, da je to nedopustno maltretirati otroke, da je za otroke pač treba ustrezno skrbeti. Jasno je, da si besedo ustrezno zelo različno predstavljamo, ampak vendarle naši otroci so nahranjeni, se izobražujejo, umivamo jih, skrbimo za njihovo varnost, za roko jih peljemo čez največje nevarnosti v življenju, učimo jih, kako naj se temu izognemo in tako naprej. In poskušamo skratka doseči, da bi jim bila pot skozi to prvo obdobje lažja. Lažja, kot je bila prejšnjim rodovom. No. Vsaj to. Ostaniva še malo pri otrokih. Zdaj bi šla, preskočili bova hčerko, morda se ji bova kasneje bolj posvetili. Ja. Malo ostaniva pri vnučkih. Ali pravzaprav vse to znanje, ki ste ga pridobili, vam najbrž zelo koristi pri vašem odnosu? Namreč vnučkom se veliko posvečate. Ja, jaz imam vnuka in vnukinjo. Manjša je stara 6 let in on je star 11 let. In ja, relativno veliko se jima posvečam, ker s svojimi starši hodita po svetu, živita v najrazličnejših krajih. Tako da sem bolj eksotična babica. Mi se hecamo, da sem Mary Poppins, ki pač odpre Marelo in odplava kot čarovnica čez pol sveta, pristane. In začne urejati zadeve. Domnevam, da imate prav, da se mi to res pozna. Bog ve, če bom kdaj mogoče dočakala tako starost, da bosta ona dva začela o tem pisati in to popisovati, pa me bo počakalo kakšno britko presenečenje. Ne bom nič o tem
rekla, da se kaj ne zagovorim. No, ampak zdaj le je precej nejasno. Jaz sicer zgodbo že poznam. Torej, vaša hčerka potuje službeno po svetu. Zato vi kot Mary Poppins sicer odprete dežnik, ampak letalo vas pripelje, kamor pač potujete. Ja. Večina teh mest, po katerih živi moja hčerka s svojo družino, je dostopna v sodobnem času pač z letalom, drugače to bi bilo brez letal, bi bilo to zelo komplicirano. Moja hčerka je bila dolgo zaposlena pri Mednarodnem rdečem križu in je pač hodila po tako imenovanih kriznih deželah, ponavadi kriznih zaradi vojn. Po prestanih vojnah je pač treba življenje na novo urediti, to je zmeraj zelo težko. In moja hčerka se pač posveča temu, da bi se te težave malo manjše in da bi ljudem bilo za spoznanje lažje. Tako. Jaz sem bila torej Mary Poppins ali babica, leteča babica, pomočnica najprej v Bejrutu, v Libanonu. Potem sem bila v Gruziji, v Tbilisiju, potem sem bila v Iranu, potem sem bila v Beogradu. No, potem je pa moja hčerka izstopila iz Rdečega križa in se šla udinjati v Bruselj, v Evropsko unijo. Tako da to ni več krizno območje, ni več polno travm, ki ostanejo po vojnah, je pa pač eno tako vele mesto, malo komplicirano zaradi tega, ker je pač to druga kultura in imamo s privajanjem nekaj več dela, kot bi ga imeli sicer. Poglejte, načeli ste krizna območja. Kako pravzaprav ste vi doživljali? Namreč predstavljam si, da vendarle sledovi vojne so bili najbrž takrat, ko ste vi bili tam še zelo hudi, zelo močni. Ja. V Libanonu je bilo to razvidno po celi vrsti ruševin in groznih zgodb. Seveda pa tudi potem, da država žal nekako propada, razpada. Verjetno lahko tvegam in rečem, da predvsem zato, ker so si muslimani pridobili en poseben položaj in imajo državo v državi, ki jo podpira Iran in so torej ukleščeni v eno agresivno, militantno mentaliteto, bogato oboroženi, izzivalni do sosedov, zlasti do Izraela in je skratka država na poti navzdol. Za nas, jaz seveda s tem nisem imela kakšnih posebnih težav, razen da se v določene dele mesta ni smelo, da se cele vrste stvari ni smelo fotografirati, da se ni smelo marsikje izzivalno obnašati in tako naprej. Poglejte, pa sva spet pri otrokih. Namreč v vseh teh državah je še ena zloraba otrok, to je ta vojaška militantna. Ja, ja. Ja, to je ena groznih stvari, ki recimo v 19. stoletju v Sloveniji jih sploh ni bilo in jih zato ni bilo mogoče registrirati. V sodobnem svetu bi pa človek lahko rekel, da je to ena najgroznejših stvari, ki se otrokom dogajajo, zlasti recimo v Afriki. Ko te militantne gverilske skupine pa fanatične skupine ugrabijo otroke in jih začnejo vzgajati za morilce. To in iz tega potem ratajo ti otroški vojaki. Ne? To je zanesljiva pot v popolno psihično uničenje teh mladih ljudi
in je verjetno eden najhujših grehov, kar se jih nad njimi lahko zgodi. Ja. Pravi nad otroki. Ja. Ja, nad otroci, ki postanejo vojaki, se pravi morilci. Morilci. In mučitelji, rabli, in jih, se jih na ta način deformira. Gospa, vi ste študirali angleščino in književnost, obiskovali klasično gimnazijo, filozofsko fakulteto, ampak kot učiteljica, profesorica nikoli niste delali. Ali je bila to vaša odločitev ali vas je življenje enostavno potegnilo v druge vode? Glejte, ko se mi je ponudila ena služba, ki je bila najprej prevajanje na reviji Tovariš, sem jo vzela in ko pa tega ne bi bilo, bi pa verjeten pisala prošnje za kakšno šolska odprta mesta profesoric. Ampak jaz sem že kot študentka začela prevajati in sem bila v tem očitno popolnoma v redu oziroma vsaj solidna. Ne? Tako da so me vzeli potem v stalno službo in glejte, na različnih delovnih mestih sem pri različnih časopisih in revijah preživela tisto dobo, da sem si zaslužila pokojnino. Kdo ste? Gospa kdo Alenka. Sem? Kdo Uhar. Pa sem? Gospa, verjeten ne, jaz sem ena delovna ženska, ki pa dela z veseljem. Zdaj sem precej samo svoja delovna gospa, bova rekle, ki se ukvarja s tistim, kar želi, to se pravi, da raziskujem, v glavnem manj znana, zamolčana, zatrta poglavja naše preteklosti in se v glavnem posvečam ljudem, ki se jim je zgodila krivica. Ali s tem, da so bili žrtve hude represije, kot recimo Angela Bode, ki se mi posvetila par let življenja in je potem nastala knjiga, ali pa ljudi, ki so bili enostavno prezrti, po nemarnem ali s namenom in podobno. A ne? Tako da pač, a veste, nekoč so bila dobra dela bolnike obiskovati, žejne napojiti in tako naprej. Jaz sem k temu dodala še o pozabljenih ljudeh pisati. No, lepo. Glejte, prebrala sem o vas, da ste disidentka. Tudi sami ste mi rekli, da pravzaprav ste disidentka. Kako bi sebe označili pod to oznako? Ja, meni se je zdelo, da je življenje v socializmu polno represije, polno enih krivičnih preganjanj. In ko se je to začelo znova množično dogajati moji generaciji, se mi je zazdelo, da je čas za upor in sem se potem začela aktivno upirati. Moji generaciji se je to zgodilo leta 81. Živo mi je ostalo to v spominu. Ko so na Kosovu začeli preganjati študente, ki so se uprli povod je bila ena bolj ali manj neumna zadeva, slaba hrana v menzi. Prišlo je do demonstracij in jugoslovanski režim je v nasprotju recimo z demokratičnimi režimi po Evropi te demonstracije označil za kontrarevolucijo in te študente kaznoval neusmiljeno, mislim, dobivali so po 10-15 let zapornih kazni. To je recimo dolžina, ki se jo v enem demokratičnem režimu dobi za par umorov. Ja. No, tako so se ustrašili demonstracij. Tako da se je moja, recimo, uporniška karjera začela takrat.
To je bilo na začetku 80-ih let in je potem trajal pač do padca komunizma v Jugoslaviji in do osamosvojitve Slovenije. No, to poglavje disidentstva. Ja. No, predno preideva potem in nadaljujeva tu naprej, se mi zdi, da bi bilo zdaj le prav umestno vprašanje o petih vaših dobrih lastnostih. Ena je trma, ali bolj vljudno se lahko reče vztrajnost. Mislim, da sem tudi dost velikodušna. Potem sem, kakšna pa še sem, Bog vedi. Bog ve, kaj bi moji sorodniki o tem rekli. Kakšna pa še sem, delovna. To imam po moje kar v genih. Mm-hmm. To še podedve od svojih mam in babic. sem tudi vesela, stroga. Hkrati vesela in stroga. A jih je pet? Najbrž, pa sej ni pomembno. Upajmo, da je že kakšna bila več. Ga ponavadi je problem pet, če pa kakšna več, sem pa prav vesela. No, pa sva spet tam. Zakaj teh pet dobrih lastnosti? Preprosto zato, ker smo Slovenci nagnjeni k temu, da bi o sebi lahko pripovedovali vse najslabše, ko je pa treba povedati nekaj dobrega, pa kar zmrznemo. Bravo, poglejte, no, na to pa nisem... Ja. In zato se mi zdi tako zelo pomembno, ja, da vendarle tudi v tej naši dobri družbi dajemo vzgled. Vsak ima toliko in toliko dobrega v sebi. Absolutno in obvezno, ker ne more biti dobrega brez slabega in obratno. In zakaj ne bi govorili o tem? Hvala. Ja, pa sem se nekaj naučila. Dobro. No, kdo bi si v dobri mislil? Družbi sem pač pa... Ja, gre zraven, ne? Ja. Prav. No, potem ste omenili že slovensko osamosvojitev. Ne, mogoče bi še prej. Namreč, glejte, delali ste tudi pri Telexu. In leta 83 ste mi povedali, ste bili vsi odpuščeni. Je to že bilo tudi disidentstvo in upor vaš osebni? Ja. Poskušala sem objaviti nekaj člankov, ki so šli vodstvu Hiše grozno v nos. Sem pa kaj se je celo kaj posrečilo. In to je povzročilo hude zamere. In potem je bilo sklenjeno, da je to treba pač v kali zatret. In so nas v kali zatrli. Ja, ja, to je bilo eno nenavadno poglavje. Ampak takrat že ne tako edinstveno, ne? V tistem času, se pravi v zgodnih 80-ih letih, se je delno zbudil že precej ljudi. Nismo bili več vsi samo ovce. Tako da je bila recimo Tribuna zelo, kot že večkrat prej in večkrat kasnej, zelo aktivna, celo Kmečki glas. Pavliha je imel svoje zlate čase. Se spomnite, je bil Pavliha je bil takrat zelo oster in zelo imel visoko naklado. No, in smo se nekako začeli družiti kot tako imenovani alternativci, alternativni novinarji in so nam poslali ovaduhe, ki so nas zašpecali in potem uspešno zatrli tudi v takih akcijah, kot je bila ta z razpustom našega uredništva Telexa. Ste takrat izgubili službo? Je bilo težko dobiti drugo? Veste, da sem nekaj časa premišljala, naj bom spokornica ali ne. Šla sem za nekaj mesecev na brezplačen dopust, kar sem si lahko privoščila, ker sem dobila honorar za Orwellov prevod, ker je bilo leto 84 in so izdali ponatis in so mi na novo dali honorar. No, potem sem pa spokorniško odšla nazaj v službo. Imela sem otroka in bila sem samohranilka in si kakšnih hudih junaštev nisem mogla privoščiti.
Glejte, gospa, če bi zdaj le izpostavili morda eno izkušnjo, to se pravi neko doživetje ali morda dolgotrajno, kratkotrajno, trenutno, zaradi katerega ste ali postali bolj modri ali pa vam je življenje obrnilo v drugo smer. No, to je gotovo prometna nesreča, ki sem jo doživela kot mlada ženska. Bila sem na pragu smrti in to je bilo doživetje, ki mi je gotovo spremenilo življenje, mentaliteto, dojemanje cele vrste stvari. Od takrat redno vežbam disciplino hvaležnosti. Jaz se zavedam, da mi je bilo nadaljevanje življenja po enem čudnem naključju podarjeno na novo in da se zato ne smem norca delati iz njega. To je zelo pretresljiva in pomembna izkušnja v vsakem življenju, tudi v mojem. No, zdaj pa pojdiva na slovensko osamosvojitev. Bili ste v odboru za varstvo človekovih pravic. Ja, ja. Kaj vas je potegnilo tja? So vas povabili? Je bila to neke vrste samoorganizacija? Se je to dejansko dogajalo spontano, ko smo začeli hoditi na Roško? Ja, več ali manj je bilo spontano, ker, kot sem že rekla, je v 80-ih letih v mnogih ljudeh raslo to spoznanje, da je to svet, ki ga ni več mogoče prenašati in da je treba to družbo, se pravi to politiko, spremeniti. Enostavno je preneumno, da si neka skupina ljudi, ki si reče, da so komunisti in mislijo, da so z največjo žlico požrli vse modrost sveta, dovolijo eksperimentirati z vsemi drugimi. To se je meni zdelo popolnoma nezaslišano in ker so to počeli tudi s pomočjo nasilja, ne, zapiranjem ljudi, kaznovanjem, preganjanjem, je ta nova oblika nasilja, se pravi aretacija Janeza Janše in potem smo zvedli, da tudi nekega Boršnarja, potem pa še Tasiča in tako, da je v mnogih ljudeh sprožila ta odziv, ki se je potem tako lepo videl v geslu Dost imamo. Enostavno je bila kupa polna in smo pač nastale so majhne skupine, ki so se potem združile v ta odbor, ki je začel delovati in jaz sem bila v vodstvu oziroma kolegi tega odbora. Lahko poveste še kaj več o tem. Namreč, to je nekaj, kar odznotraj dejansko ne poznamo. Kako je ta odbor deloval, kako ste se pravzaprav usklajevali, kako ste potegnili določene poteze in akcije, kako je dejansko to, kako naj rečem, združenje, protestiranje? Sestajali smo se na samem začetku, na uradnem, ko smo se uradno konstituirali kot odbor, seveda brez blagoslova države, to pač takrat nam ne bi dovolili, da se konstituiramo. Mi smo se konstituirali vsemu na vkljub. Smo se enostavno zapisali ime, priimek in tudi iz katerega kroga izhajamo, koga pravzaprav predstavljamo. Jaz sem tja prišla kot članica uredništva Nove revije. In potem je bilo na 1, 2, 3 izvoljeno vodstvo. Bilo je sorazmerno jasno, da bo glavni vodja Igor Bavčar. Potem smo se pa sestajali in smo debatirali in se kregali in pisali sporočila in tehtali, kaj bi se še dalo narediti, čemu se izogniti, kaj kako pokazati jezo. Ne? No, mene so si zapomnili potem, da sem na
drugem tem zborovanju svetvala ljudem, zmišljujte si vse mogoče. In so si ljudje zmišljovali vse mogoče. Med drugim smo se zmislili, da bi ženske in punce hodile pred vojašnico in tam eno uro demonstrirale oziroma se demonstrativno sprehajale. In to smo tudi počele. Potem smo si sklenile, da hočemo videti komandanta te vojašnice, gre za vojašnico, v kateri je bil vojaški zapor. Da hočemo videti komandanta te vojašnice in potem smo... Vam je uspelo? Ne. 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 Se pravi, zbal se je žensk. Mož je bil strahopetan. Zbal se je žensk. Natanko tako. In smo delali to tako, da smo na eno ali dve ure, je šla nova trojka na tako imenovano kapijo, to se je rekel v starem dobrem jugoslovanskem jeziku, k dežurnemu vojaku reči, da zahtevamo komandanta Višniča, da nas sprejme. No, in te trojke so se vrstile 3 dni zapored. Vodile smo dnevnik, ki ga hranim, delovodnik. No, general Višnič ni hotel imeti nobenega opravka z nami. So nas pa razni oficirji tako malo zaslišvali, pa malo poskušali ustrahovati, pa kaj pa bi rade, pa zakaj komandantom naprej. Zato, ker smo zaskrbljene za zapornike, ki radi bi videli, da se jim ne bi godila kakšna neprimerna krivica in tako naprej in tako naprej. In potem na koncu je uspelo. Potem smo priredili, kot vsi ljudje moje generacije, pa še kakšne druge vejo, eno ogromno zborovanje na Kongresnem trgu, takrat se je imenoval Trg revolucije, ki je se v pol ure nabito napolnil z ljudmi, ki so pač demonstrirali proti represiji, proti diktaturi komunistične partije. Ja, in zdaj... In tako je bilo. Glejte, nekako žalostno bom tole povedala. Zgodovina se ponavlja. Pravzaprav na nek način v Sloveniji po manj kot 30 letih, takrat so recimo ali 40, če začneva pri Telexu, ja. ki so ga ukinili praktično z vsemi vami uslužbenci vred. Potem spomnim se, da je bila prepovedana Mladina, ki je takrat zelo udarno pisala in sledila pravzaprav vsemu temu dogajanju, ki se je dogajalo ob slovenski osamosvojitvi, da ne govorimo o Novi reviji. Ampak zdaj, pred kratkim, pravzaprav doživljamo na nek način grožnje svobodi govora. Spet se govori o sovražnem govoru. Recimo Lucija Ušaj, Šikovec Ušaj je napisala, da se svoboda govora neha takrat, ko neha govoriti levica in začne, oziroma se omeji takrat, ko začne govoriti desnica. In dejansko tudi nekako grozi reviji Demokracija in televiziji Nova 24 TV, da naj bi se ju ukinilo, češ da širi ta sovražni govor. Pravzaprav, glejte, ko berem, kaj govori nekdo, kaj govori drugi, glejte, čisto po človeško, ne glede na to, kaj in kateri strani osebno, recimo, bi rekla, h kateri strani bolj simpatiziram, ampak vendarle, o sovražnem govoru marsikdaj ne moremo govoriti. In to etiketiranje s fašisti, z ne vem čem, a vas tudi srce boli? Ja, seveda, pa tudi jezna sem, a ne? V tej debati o sovražnem govoru je eden osnovnih problemov ta, da pač da je tako selektiven, a ne, da tisti, ki pred njem svarijo, ne zaznajo sovražnosti na svoji strani,
Ko gre za bivše predsednike komunistične partije, je to predvsem neprepoznanje sovražnega govora v vsej partijski zgodovini. A ne? Med drugim je ena najbolj frekventnih psovk, s katerimi, ki gotov sodijo v sovražni govor, vse splošno obkladanje s fašisti. Jaz sem sicer pristaš lepe govorice. Jaz sem rada spodobna in elegantna, kadar pišem in kadar govorim, kadar nastopam v javnosti, v privatnem življenju, včasih tudi kaj zakovnem. Nisem pa pristaš tega, da se z vulgarnostjo zabeli vsak objavljen tekst. Ne? No, skratka, jaz privatno bi svetovala marsikateremu piscu, na vseh političnih barv, da ne imejo bolj pazi na svoje besede. Je pa seveda preneumno, da se to sovražnost opaža in se jo skuša zatret samo pri določeni politični opciji. To pa je seveda nesprejemljivo. Ne? To je nesprejemljivo. Glejte, sovražni govor oziroma tako imenovani hate speech so se odločili preganjati po vsej Evropi. Z Ameriko je mehen drugače. A tam so pa bolj nagnjeni k politični korektnosti. Ampak kakorkoli, ko v zahodnjoevropskih demokracijah govorijo o nasprotovanju sovražnemu govoru, imajo v mislih izražanje sovražnosti do tako imenovanih manjšinskih skupin. Se pravi, da gre za temnopolte ali Arabce ali, mislim, tudi muslimane, mislim, po veri in narodnostnem poreklu drugačne manjšinske skupine. Pri nas je pa predvsem po zaslugi indoktrinacije, ki smo jim bili izpostavljeni pa v stoletja, popolnoma samoumevno razredno sovraštvo. In tega je v govorici komunistične partije bilo ogromno. Pa se ni nehalo samo pri govorici, ampak so bila tudi dejanja. Bilo je pač uničevanje meščanov in malomeščanov in plemičev in ne vem, mislim, neproletarskih ljudi. In te sovražnosti nihče ne upošteva, nihče se zaradi nje ne kesa, nihče ne reče, da je bilo tukaj storjena ena strašna zgodovinska zabloda. Tako da ta merila, ki naj bi pred rasizmom obvarovala ljudi iz drugih ras, se pri nas uporablja v političnih obračunavanjih. In to je nesprejemljivo, ker si tisti, ki so imeli monopolno oblast 45 let, na ta način pomagajo, da bi na oblasti vsaj prevladali, če že ne mi imeli monopol. In to, oprostite, je sprto z vsemi pravili demokratičnega življenja. No, vse najhuje je še, da pravzaprav nekateri, ki so si dejansko s kapitalizmom zelo lepo postregli, tako ali drugače, danes pravzaprav skušajo spet izvajati neko proletarsko revolucijo. Ja, to je eden od absurdov tega življenja, ki me ne neha čuditi. Glejte, gospa Puharjeva, vi ste intelektualka. To se pravi, kdo je zame intelektualec? Tisti, ki pravzaprav prihaja iz roda v rod. Eno je biti izobražen kot recimo in intelektualec, drugo pa je
predvsem, ali so že tvoji predniki pravzaprav v tvoje gene, namreč zdaj vemo, da se mnogo, mnogo stvari, predvsem tudi psihičnih in duhovnih, prenaša gensko. Torej, po drugi strani, zato vas to sprašujem, kot intelektualko, ki je pač že skozi generacije pravzaprav se razvijala do tega, kar je danes. Govorimo o debelih knjigah, tu jih še veliko manjka. O tem vašem načinu razmišljanja, o svobodomiselnosti, ne nazadnje o nekem osebnem poštenju in odnosu do družbe, poštenem odnosu do družbe. Ja, hotela sem dejansko vas vprašati, kako, kaj se piše narodu, ki pravzaprav polovico, zdaj govorim o vsej desni opciji, ki ni pripuščena nikjer zraven, govorim o službah, o pozicijah, kako se menjajo, kdo vodi. Tako majhen narod, kot je Slovenija, da ne govorim o avtohtonih Slovencih, ki pravzaprav polovico odreže. To se pravi, mi pustimo samo polovici pametnih ljudi, da v našem skupnem imenu morda delajo dobro ali pa tudi ne. No, jaz bi pač svetovala, da se postavijo zase. To lahko stori samo vsak zase. Najhujša utvara je, da bo kdo storil kdo drug. To je približno enako huda utvara kot ta, da se bojo zgodile stvari kar same po sebi. Zato se mora truditi vsak od nas po svojih najboljših močeh. To je edini nasvet, ki vam ga lahko dam. Povejte mi, kaj počnete v svojem prostem času? Razen, da raziskujete in pišete. Berem pa pišem. Nič posebnega ne počnem. Jaz imam prostega časa zelo malo, zato ker moram še toliko raziskati, pa toliko napisati, pa toliko prebrati. Jaz berem po par knjig naenkrat, da mi prostega časa tako rekoč ne ostane. Razen seveda, ko skrbim za vnuke in kuham in berem in likam in berem pravljice in take stvari počnem. To recimo bi vzela kot svoj prosti čas. Drugač moram obdelati par gred vrta. Imam oreh, ki ga moram potem obrati, listje pospraviti in tako naprej. Ja, ampak pod orehom pravijo, da nič ne raste. A to drži? Ena borna trava. Borna trava. Listja je pa neskončno veliko. Ko ga je treba grabiti vsako jesen. Ja, tako. Se veste, da ne gre na komposta. Ne? To mislim, nobeno posebej razburljivo življenje nimam. Razen seveda, da je razburljivo to, da moram vsake tok časa na avion pa se odpeljati kam daleč, zato da vidim svoje potomce. Kaj se vam zdi recimo, da je v vašem življenju bilo tisto zelo pomembno, česar pa nikakor ne bi želeli, da bi bilo drugače ali da bi kakorkoli se spremenilo? Je bilo to recimo, ne vem, publicistika, pisanje knjig, ne mislim nekega dogodka, ampak mogoče tisto, kar ste tudi, pa mogoče drugače, kaj ste najraje počeli? Kaj ste najraje počela? To zdaj mi govorite o prostem času. Mislim, o prostem času bi jaz želela si početi še veliko stvari, ki nekako niso. Recimo, bila bi čebelarka. Kaj sem najraje počela? Mislim, da sem v življenju najraje brala. Oprostite, odkar me pomnijo, že v otroških let, sem vzela knjigo, splezala na češnjo, brala, se skrila gor in brala. Te svetovi, ki jih odpirajo besede, so me že v otroštvu začarali. In to bi gotov kot svoje najljubšo dejavnost opredelila še danes. Glejte, mogoče se lahko dotakneva še gospe Mire Miheličeve. Ja. To je bila druga žena vašega očeta. Ja. In vi ste ji napisali, tu je nimava, ampak lepo, debelo knjigo, opremljeno s fotografijami, skratka z vsem. Pravzaprav to je bila neke vrste vaša mačeha. Kakšen je bil ta vaš odnos in zdaj recimo pisati knjigo o njej?
Majhen zadrege je tukaj bilo, obenem je bil pa to dolžnost, da ne čud dolžnosti. Jaz sem predlagala, da se ji knjigo posveti, potem se pa nekako ni našel nikogar drugega, ki bi jo napisal. Ne, so me pregovorili, pa ne, to ti pa to. In sem se usedla in sem potem to delala in to naredila. Bila je vsega spoštovanja in naklonjenosti vredna ženska. Topla, imela je nekaj lastnosti, ene kokoši, veste, kokle, ki poskrbi za piščance okoli sebe. In medve so se dobro razumele. In zato sem ji gotovo hvaležna. Mislim, nikjer ni bilo zapisano, da mora tako biti. Ne? Tako da je nastala prav spodobna knjiga, bomo rekli. Mnogo ljudi mi je že reklo, da jo je bralo in me potrepljalo zaradi nje. Tako da, evo, sem plačala svoj dolg, recimo, na pol. Mislim, dolg hvaležnosti. Poglejte, midve sva hodili v šolo skoraj v istem času. Hodili sva celo na isto gimnazijo. Čeprav jaz se vas ne spomnim, vi tudi mene, ne? Ampak verjetno sva se srečevali. Namreč dve leti razlike, sva bili pač na isti šoli. Okay. Ampak ko se jaz spomnim angleščine, vi ste prevajalka, ne? Ja. Ko se jaz spomnim angleščine iz moje gimnazije, lahko bi, če malo karikiram, prevajala Shakespearea. Ko sem pa šla prvič v Anglijo, pa nisem znala naročiti večerje. In kako ste vi pravzaprav to prebrodili? Namreč, ko ste prevajali, seveda, da pisno je bilo lažje prevajati kot dejansko to svoje znanje. Namreč, učili so naju tako rekoč isti profesori po istem načrtu. V tistih najinih časih, bova rekle, je bil pouk angleščine tak izrazito knjižen, literaren, a ne. Angleščino smo pravzaprav zelo malo slišali kot govorjen jezik, razen v filmih. Tako da smo vsi znali reči come on Joe, kaj več pa že ne. A ne? Spomnim se še enih lekcij po radiju, ki pa jih je gospa Briški, Baumgarten, Marijana Baumgarten Briški govorila, odko kraljevi oziroma kraljičini angleščini, da je bilo, da jaz nisem mogla verjeti, da je to možno, da ljudje res tako govorijo. No, jaz sem slabo leto preživela v Angliji, kamor sem šla kot au pair, se pravi varovati otroke. Ja, potem sem imela še ene par drugih neuglednih služb, ampak sem se naučila v tistem bivanju v Angliji, sem se naučila govoriti, naročiti, mislim. Tudi večerjo. Ne? Ja, na večerjo. Skratka, ne bi me prodala, ne. Sem se naučila govoriti. Drugače je bilo pa to zelo drugačno življenje od tega, ko otroci se že pri risankah ali animiranih igrcah, kaj vem čem, že naučijo angleško in ko je postalo samoumevno, da se slovenščino posuje z različnimi angleškimi besedami. Ne? Mi grede, moja dva vnuka sta bilingualna, ker hota v mednarodne, se pravi, angleške šole. Opažam, kako oba dva sicer gladko govorita eno in drugo, ampak kako včasih, ko jim pomešata oba jezika, ne? Pa rečeta nekaj po angleško, sredi popolnoma brezhibne slovenske pripovedi. No, to je v takem svetu popolnoma naravno, samoumevno. V našem času je bilo pa to še zelo nenavadno. Gospa, uživam v vaši družbi. Minutko še imava. Ne bom vas pustila. Ja? Povejte mi, ste podedovali kaj, recimo, občutka oziroma slikarskega talenta po svojem očetu? Mogoče majhen. Imam nekaj ideje kar naprej, ampak jih nikdar ne bi hotela realizirati, ker mislim, da bi se tam zgoraj
v Vicah, recimo, ki v nebesih verjetno ni, bi se grozno zgrozil nad tem, če bi jaz tudi kaj poskušala. Imam pa velik posluh za to. Imam pa velik posluh za to in prej ste me vprašali, pa se nisem spomnila, zdaj sem se spomnila. Neskončno rada hodim po muzejih in galerijah. To je meni veliko veselje. Hvala lepa za vašo dobro družbo. Hvala tudi za vašo. Spoštovane gospe, dragi gospodje, takole, upam, da ste tudi vi bili skupaj z nami v dobri družbi. Slišali smo marsikaj, o čemer se običajno, vsaj ne za šankom, ne govori. Marsikaj pa lahko izvemo še iz knjig, ki jih je napisala gospa Alenka Puhar. Lepo se imejte, lahko noč.